Dobro večer in lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke, in seveda lepo pozdravljeni zbrani župani in župani občin Dolenjske, Bele krajine in Posavja. Začenjamo pogovorno oddajo ob 15. srečanju županov Dolenjske, Bele krajine in Posavja. Debato smo naslovili na občina, hiša vseh občanov, povezovanje, sodelovanje v zavedanju odgovornosti. Vsem skupaj lep pozdrav tukaj v našem terenskem studiju v gostilni Rakar v občini Trebnje. Prvo izhodišče, v katerem bomo rekli besedo ali dve, je naslednje. V občini delujejo številna društva, zavodi, posamezniki. Dokazano in v praksi potrjeno je, da so najboljši rezultati dosegljivi v primerih, ko vsi ti vpleteni deležniki med seboj sodelujejo, se družijo, stremijo k istemu cilju. Kakšna je v tem primeru vloga župana? Marsikaj nam ljudje, ko smo takole vsakodnevno na terenu, povedo in ko to objavimo v naših različnih vsebinah. Poglejmo najprej komentar našega strokovnjaka. Če pogledate, večina ljudi se druži mogoče z 10 do 15 ljudmi. Ne? In to je čisto ok za, mogoče za družino, ne? Za neko tako skupino. Ne? Če pa hočeš ti delati v organizaciji, moraš biti pa sposoben delati z mnogo večjo množico ljudi in ne samo da več, ti se moraš z njimi družiti. In kako se družiš, ne, je tako, da imaš čas zanje. Ne. Ker kaj je, recimo, kaj ljudje običajno zamerijo tudi županom pa vsem ostalim? Pravi, da so arogantni. Ne. Ampak kaj to v resnici pomeni arogantnost? To pomeni, da nimajo časa za njih. Ker ti najboljši pokazatelj arogantnosti je to, da nimaš časa za njih. To ne pomeni, da imate vi dan odprtih vrat, pa da ljudje pridejo k vam lahko pa te dalje. Ampak preprosto oni vas ne vidijo. Ljudje so bojažljivi, ljudje ne bojo posam, zelo redko, da pride nekdo kar tako. Ker ko njemu že hudo, ne, takrat mu že relativno težko pomagaš. Ne. In zato imajo absolutno prednost tisti župani, ne, ki imajo organizirano to praktično na tedenski bazi, da so med ljudmi. Tako, spoštovani zbrani, to je bilo prvo izhodišče in kot rečeno, župan občine Ivančna Gorica, Dušan Strnad, kolikokrat tedensko se srečujete z svojimi občani in ali ta srečevanja so razlog, da ste nekatere odmevne projekte tudi udejanjili? Ja, gotovo je to, kar je povedal gospod Čirič, res. Sam pravzaprav ne moreš narediti ničesar. Je pa ta meja, kdaj ljudje ocenjujejo, ali si ljudski ali nisi, zelo tanka. Da je, glede na to, da je občina Ivančna Gorica zelo raznolika, 137 naselij, 12 krajevnih skupnosti, pravzaprav to terja prisotnost župana, ne samo tedensko, ampak dnevno, tudi večkrat dnevno na prireditvah, na sestankih, na kontaktih s posamezniki. In jaz sem seveda že takrat, ko sem prevzemal funkcijo, se tega zavedal in svoje zasebno življenje skoraj podredil funkciji. In lahko trdim, da poznam pravzaprav vsako vas, da poznam večino ljudi. Čeprav me še vedno preseneti kdo, ki pravi, da je z naše občine, pa ga jaz ne poznam, pa ne bi bo oproščeno med 16.500 prebivalci, se tudi to zgodi. No, jaz ne samo, da vabim ljudi v hišo, občinsko hišo, udeležujem se vseh prireditev, kolikor se pač zmorem, jaz grem tudi na njihove domove. In to vsaj takrat, ko naš občan praznuje 90 let in več in teh je na leto kar veliko, tam čez 30 in več in takrat je seveda tista priložnost, da spoznamo življenje v občini tudi z druge plati. Koliko je to vaše, ta vaša sinergija z občani prispevala k temu, da ste nekatere zelo pomembne projekte udejanili? No, brez sodelovanja in povezovanja jaz trdim, da ne gre. To ste tudi sami v izhodišču povedali. In to, kar ljudje povedo in si želijo, in če to slišiš večkrat, je gotovo tisto, kar potrebujejo. In to zanikati je pravzaprav neumnost in zato jaz kot župan dajem vedno priložnost tudi
ljudem, da povedo, kaj pravzaprav menijo, da bi vse te občine morala zgraditi ali pa zgoditi. To pomeni, da sodelujejo pri vseh pripravah strategij že v začetni fazi, pri pripravah načrtov. Takrat, ko pa pač se dogovorimo, kaj bomo delali, pa vabim vse, da seveda pri tem sodelujejo, če že ne drugače z razumevanjem, ko enkrat pride stroj in razkoplje celo vas, je seveda to povzroča lahko slabo voljo. S pravo komunikacijo se pa tudi to zna da urediti in na koncu smo vsi ta prave, dobre volje in se seveda trudimo, da lahko rečemo na vsakem koraku, da je življenje naše občini prijetno in domače, kot je že kar nekaj časa na slogan. Hvala lepa, župan Dušan Strnad. Alojz Kastelic, župan občine Trebnje, kako je občina kot hiša vse občanov, pa ne mislimo tukaj fizično samo na občinsko stavbo, ampak na povezovanje, sodelovanje v zavedanju te odgovornosti, pravi Miloš Čerič, da tisti, ki počnete to redno, ste v prednosti. Imate vi občutek, da ste v prednosti? Pa lahko bi se tako reklo. Želim reči, da živimo v nekem času, kjer se družba razoseblja, kjer se nekateri zapirajo svoje kroge. Jaz pa bi v nasprotju s tem želel v prihodnosti čim prej, pravzaprav, da živimo kot družina. Kajti mi, občina in država, konec koncev smo velika družina in vsak od nas je fajn, da bi prispeval en delež k dobrim medsebojnim odnosom, tudi kaj poskrbel in kakšno zadevo postoril. In v občini Trebnje imamo ene par takih skupin, ki to lepo gredo s tem sloganom naprej. To se pravi, gor v Gradišču je približno 100 ljudi, ki so izjemno povezani, ki izjemno delujejo in so naredili pravzaprav iz svoje vasi čudež. Vsi projekti, ki jih občani želijo, seveda mora biti najprej želja. Ko smo postavili AED aparate, moram reči, da sem jaz rekel, če ni udeležbe, da se pravi občanov, potem to ni dobra zadeva. Zakaj? Zaradi tega, česar občani ne čutijo kot svoje, to se pravi, da so tudi oni sodelovali, tudi oni prispevali, pač ni v tistem prostoru. Tako danes vsi vejo za AED aparate in to se prav se izobražuje na tem področju in so vzeli stvar za svojo. Ko recimo na cestah, ko vidim ljudi, mene pokličejo, če kdo kaj narobe dela, če kdo kaj pravzaprav kakšen les vlači ali kaj podobenega, ker čuti ta, bom rekel, ta del ceste kot del svoje imovine. In seveda veliko je tudi takih, ki so prispevali zelo veliko. To se pravi, mi smo odmerili skoraj vse ceste v občini in 20 tisoč kvadratnih metrov je v lanskem letu bilo prepisano, to se pravi, brez denarja. To se pravi, so podarili to zemljo občini in jaz mislim, da je to en krasen začetek. Seveda pa je potrebno, da se pravi, župani kot taki moramo nastopati v tej vlogi povezovanja. Drugič pa mi rabimo tudi močne krajevne skupnosti, rabimo močna društva in ljudi, ki bodo povezovali in ki bodo pravzaprav tudi ljudem pomagali. Kajti konc koncev rečemo tako, naj bo človek človeku človek. Hvala lepa, Alojz Kastelič, župan občine Trebnje. Dušan Krštinc, župan občine Straža. Koliko je ta meja biti ljudski župan ali pač biti župan, ki nekako udejanja začrtan program, ki ga je predstavil in so ga volivci prepoznali, da je ta pravi in mu seveda podelili mandat? Najprej en lep dober večer gledalkam in gledalcem televizije Vaš kanal. Strinjam se z trditvijo, da je sodelovanje župana občinske uprave z občani zelo pomembno. Pa ne samo z občani, temveč tudi z društvi, podjetniki in organizacijami. Namreč iz razgovorov z občani oziroma s temi organizacijami dobimo marsikatero
koristno pobudo, pripombo, katero kasneje tudi realiziramo ob sodelovanju posameznika. Sam kot župan se enkrat letno izvajam zbore občanov po naših naseljih, kjer dobimo marsikatero koristno sugestijo, pa seveda tudi kakšna kritika je dobrodošla. Udeležujem se zborov posameznih društev in pa seveda upravljam razgovore z občani. Kot primer dobrega sodelovanja z društvi in občani je sigurno organiziranje, večji dogodek v naši občini, organiziranje Evropskega prvenstva, kjer je dnevno sodelovalo na tem dogodku okoli 100 prostovoljcev iz društv in pa tudi posameznikov občanov. Seveda v občini ob sodelovanju z društvi in posamezniki organiziramo tudi nešteto dogodkov. Z občani organiziramo tudi posamezne čistilne akcije. Namreč to, da sodelujejo občani, ima tako dodatno vrednost v zavesti občanov in pa tudi pri samem izvajanju dela. Hvala lepa. Koliko je ta vloga pri tem povezovanju, gospod Jože Muhič, župan občine Dolenjske Toplice, pomembna za vas in pri vas? No, Dolenjske Toplice je pravzaprav mala občina, 3500 ljudi ima. Lahko rečem, da se praktično vsi med sabo poznamo. In to povezovanje je pravzaprav na nek način prešlo tudi v neko tesnejše prijateljstvo. In jaz sem zelo vesel vseh obiskov, ki se vrstijo na občini. Nimamo uradnih dni, ampak enostavno so županova vrata vedno odprta. Veliko ljudi pride tudi potožiti o svojih težavah, veliko ljudi pride tudi kaj pokritizirati, vendar če je kritika konstruktivna, če je dobra, če je realno, tisto, kar mi očitajo, si to vedno vzamem za poduk in pa tudi kot vzpodbuda, da tiste napake odpravim. Veliko sodelujemo z društvi in vedno imamo na koncu dober rezultat. Kakšna pa je pri tem županova vloga? Župan skupaj z občinsko upravo pač mora imeti neko vizijo in vse te dogovore z društvi, z občani voditi v tisto smer, da je na koncu izplen, da tako rečem, rezultat dela občinske uprave, občinskega sveta in seveda ob tem tudi župana čim boljši v korist naših občanov, v korist izgleda občine, v korist naših problemov na področju sociale in pa tudi drugih, ki se vrstijo, bi rekel, veliko krat in jih kar zgledno in dobro rešujemo. Hvala lepa tudi vam. Dve vaši mnenji pokritizirati dober rezultat sta odlični izhodišči za naslednji posnetek. Namreč ljudje se med seboj vedno bolj utojujejo. Ni pripravljenosti za stopiti skupaj in kaj premakniti. Res pa je, da se občine med seboj tukaj zelo razlikujejo. Kje so razlogi za takšno stanje? Poglejmo. Morate najprej pritiskati nas nek sprožilec, to pravi potrebo. Potem je treba tole še dati, ko ljudje nekaj čutijo, nek problem, takrat bi oni našli radi rešitev. In takrat je to treba ponuditi. Ne, ne pa naprej priti, če pa vi pridete nekaj, ne, on je pač plačan tam. In kaj ljudje rečejo? Ne, ja, si ste vi plačan, rešite to. Veste, ta stvar gre lahko tako daleč, da tudi ko vi delate brezplačne koncerte, ljudje ne pridejo. Delate nekaj brezplačne stvari, pa ljudi ni. Zakaj jih ni? Ker ne čutijo potrebe. In če ti prideš pa tam pa samo rečeš, mi bi pa to naredil, ta stvar ne bo laufala. Treba je najprej spodbuditi potrebo in to se dela ne direkt, da župan to začne. Ne? Če bi župan bi moral pač poiskati, če bi zdaj rekli po vasi ali pa po mestu, nekaj svojih ambasadorjev. Ljudi, ki neko stvar spodbujajo, ki začno to ustvarjati potrebo in bi skup z njimi moral to delati in bi se moral začeti pogovarjati, aha, to pa to je problem, aha, problem je, kako ga bomo pa zdaj rešili. In ker še leko ljudje nekaj priznajo kot problem, pa se to reši. Zato recimo ni noben problem, ko vidite, da nekomu pogori hiša, se ljudje 1, 2, 3 zorganizirajo, vsi so pripravljeni pomagati, vsi gledajo delati. Zakaj? Zato, ker je problem bil, ker ljudje čutijo to kot problem. Če pa vi hočete ljudi zmotivirati za nekaj, pa če ni problema, ljudje niso motivirani sami po sebi. Ljudje so motivirani samo za tiste stvari, ki jih čutimo kot problem.
Srečko Cvirk, župan občine Sevnica, koliko problemov na dan ustvarite? Ja, dober večer, lep pozdrav. Župani smo izvoljeni zato, da probleme rešujemo in prav zaradi tega nas ljudje izvolijo. In tako kot je bilo rečeno, velikokrat težave povezuje ljudi. V preteklosti je nerešena vodooskrba povezala ljudi. Danes je infrastruktura bolj urejena in nove zgodbe, novi izzivi povezuje ljudi. Ali je to kultura, šport, zdrav življenjski slog, ali so nove tehnologije, karkoli povezuje ljudi. In pogosto tisti problemi, ki so utečeni, ki so urejeni, niso več problemi in za te probleme skrbi načeloma občinska uprava, druge službe in vedno se odpirajo nove težave, novi izzivi. Pogosto prihaja do izziva tudi odtujenosti, nepovezane skupnosti. Zato so društva, ki jih moramo v občinah podpirati, zato, da skupnost ohranja svojo povezanost in pogosto je tudi to težava. In na tak način, da rešujemo te težave, je naša velika vloga povezovalnega člena v občini, da povezujemo vse skupaj v reseno kompleksno celoto, v eno prijetno skupnost za bivanje. Tudi zato so pomembne ožje skupnosti, krajevne skupnosti, ki na nižjih nivojih rešujejo. In ta stalna prisotnost je lahko potem edini način, kako pridobiti informacije, kje se razvijajo težave in katere težave je potrebno reševati. Včasih je pri občanih tudi to prisotno, da ne želijo pristopiti k občini, do občine, do organizaciji, takrat, ko je težava majhna. In če smo sprejeli to vlogo županovanja, moramo imeti razdelan sistem oziroma pristop, kako pri ljudeh pridobiti nekako informacijo, ko se težava pričenja, kajti sredstva v občinah ne omogočajo, da bi hipno reševali težave. Vendar se moramo na rešitev težave kar nekaj časa pripravljati, sploh pri investicijskih projektih. Zato je to izredno pomembno. Hvala lepa. Županja Mojca Čema Stepanović v občini Črnomelj, se malce preselimo v Belo krajino. Kako vi vzpostavite to potrebo za rešitev problema? Ženske imate en, rekel, mal drugačen način vodenja. Ne? Kako gre to vam? Slišali smo Miloša Čeriča, ljudje so motivirani samo za tiste reči, ki jih čutijo za problem. Kako vi to doživljate? Najprej prav lep dober večer vsem skupaj in pa gledalcem TV vašega kanala. Res je, jaz trenutno imam en takšen problem, to je treba povedati in ja, in se strinjam tako z gospodom Čiričem, kot tudi s kolegom, ki je rekel, tisto, kar potrebujemo, to tudi rešujemo. Ja, pride strani ljudi, pride strani vodstev javnih zavodov, strani staršev, občanov, strani društev in jaz kot županja sem izredno veliko na terenu, veliko sodelujemo, včasih nas tudi kaj prehiti, ampak skupnimi močmi smo rešili že veliko zadev. Edno od teh sodelovanje, povezovanje je bil tudi, če govorim v začetku svojega mandata, Belokranjski vodovod, potem je bila obvoznica, številna gasilska društva, kulturna društva, športna društva, ja, med ljudmi na prireditvah, na sestankih, razgovorih in tudi seveda z vodstvi javnih zavodov ter tudi staršev, kateri opozarjajo na potrebe, ki jih je potrebno reševati in ravno zdaj smo v dogovoru, konkretno za našo enoto vrtca, ki bomo poskušali, tudi smo imeli že razgovor s predstavnikom staršev, da bi zadevo rešili v dobrobit naših najmlajših. Ja, sodelovanje je tisto in seveda se pridružujem temu, da smo župani 24 ur, 7 dni v tednu in 365 dni v letu. Hvala lepa. Dušan Skerbiš, župan občine Mirna. Kako pa pri vas ta sinergija, ta komunikacijski most reševanja problemov in vaše stališče?
Je kakšen problem pri vas ali ga ni? Dober večer tudi v mojem imenu vsem skupaj, tako županom kot tudi gledalkam in gledalcem televizije Vaš kanal. Lejte, v malih občinah pač župani lažje rešujemo nekatere probleme kot v velikih občinah, kjer je ogromno število društev, družbenih organizacijah in seveda v malih občinah se tudi bolje med sabo poznamo. Mi seveda župani moramo prisluhniti občankam in občanom, ko prihajajo k nam z različnimi predlogi, z različno problematiko. Najbolj sem vesel, kadar pridejo pobude se strani mladih in naš projekt, ki smo ga ustvarili v smislu Trim steze je prav prišel iz ust mladih in ko smo postavili Trim stezo, seveda je bilo najprej veliko kritike. Zakaj Trim steza, če imamo pa toliko drugih problemov in toliko drugih idej. Toda ta Trim steza se je pri nas izredno prijela, na to Trim stezo hodijo občanke in občani iz različnih občin in seveda rekreacija, gibanje in seveda tudi vse ostalo je tesno povezano. Zato se veselim vseh predlogov, ki prihajajo s strani občanov, veselim se vseh novih predlogov in prepričan sem, da z sodelovanjem in povezovanjem bomo reševali tudi tiste najmanjše želje. Hvala lepa. Hvala lepa tudi vam. Dejali ste, male občine lažje rešujemo probleme, prav pa se potem preselimo zdaj v eno večjih občin. Župan Ivan Mulan, občina Brežice, velika občina, najbolj turistična občina v državi. Kako je s to problematiko? Slišati je, da je kar precej problema, ali se jaz motim? Ja, prvo, če greš kandidira za župana, moraš vedeti, da si servis občanov. In mislim, da osnovno pravilo ponavadi je pri nas Slovenci, da večina ljudi pride za tem, ker ima neke težave, ki od občine ali pa od župana pričakuje neke rešitve. In jaz mislim, če to jamljamo kot dobronamerno, ni nobena težava. In seveda, vedno je pomembno, da poskušamo najditi znotraj tistih problemov ali pa težav, ki jih imamo, rešitve, ki seveda imajo zakonsko osnovo in pa podobno. In jaz mislim, da večina ljudi to razume in z večino ljudi sploh ni to problem. Večji problem pa seveda nastane, ko pridejo določeni ljudje z problemi ali pa jih umetno ustvarijo z namenom, da se nič ne reši oziroma da z tega naredijo veliko politično neko afero ali kaj podobnega, takrat pa postanejo večje težave. In seveda mnogokrat mogoče smo mi preveč vsi skupaj dovzetni do tistih, ko so zelo glasni, ki ne hočejo najti rešitve, premalo pa mogoče do tistih, ki skupnimi rešitve iščemo. Zdaj, jaz seveda kot župan res je, velika občina je bistveno to težje, kajti če upoštevamo samo približno 260 društev imamo, 20 krajevnih skupnosti, 24.500 prebivalcev, potem občina z 268 kvadratnimi kilometri ima okoli 800 kilometrov cest in še marsikaj drugega. Zato je seveda bistveno to težje in pa seveda, če si je župan, moraš vedeti, da je to poslanstvo, ki se mu moraš razdajati cele dneve. Zato se mi vedi, da je ključnega pomena seveda, da znamo prisluhniti, da znamo iskati rešitev in tu seveda moraš vključiti tudi celo občinsko upravo. Občinske uprave ne smejo biti neki administrativni organ, kot je ponovadi to na ministrstvi, kjer iščejo samo, ali lahko je stvar zakonita ali ni, ampak moraš znotraj zakonov iskati predvsem rešitve. In seveda, če ti sledi cela občinska uprava in pa seveda tudi sam, potem se to problemi rešujejo. Mislim pa, da zelo pomembno vlogo v občini Brežice nosijo tudi zveze. Dejstvo je seveda, da mi, če imamo, ne vem, kulturna društva, ki jih ima še 20, ne moraš za vsakim posebej, ampak rešujemo preko zvez, preko gasilskih zvez in ostalo. Seveda, poleg tega pa moje vodilo je, da poskušam vsaj enkrat na leto obiskati ali pa se udeležiti določenega dogodka teh raznih društev, raznih krajevnih skupnosti ili kaj podobnega in seveda pred njih tudi slišiš ideje. Prav tako veliko idej dobivamo zadnje čase preko interneta, preko Facebooka in praktično moraš se to spremljati in na koncu najdi skupne imenovalce. Bi pa mogoče eno stvar poudaril, ki se mi vidi zelo problematično, kar se tiče seveda nadaljnjega razvoja. Vsaka nadaljna rešitev, ki jo imaš, ali pa vsaka nadaljna
novost, prenaša tudi konflikte, kajti dejansko ponovadi ljudje imamo občutek, da se nič ne naredi, ko pa hočemo kaj narediti, je pa problem. Zato ali pa si ne želimo sprememb. Zato se mi vidi, da je pomembno, da sledimo nekim svoji viziji, da gremo naprej in na koncu verjetno so tudi rezultati. En takšen tipičen primer mogoče v Brežicah je, ko smo uvajali v Brežicah parkiranje, vsi so se zgražali, kakšen bo problem. Ko smo parkirne ure, smo uredili, smo naredili red in zdaj vsi pravijo, ja, kaj ste pa čakali toliko let. Zato mislim, da je ključno pri vsem tem, da imamo svoje vodilo, da gremo naprej in seveda, da vztrajamo proti tistih stvareh, ki so dobre, če pa kaj ni dobrega, pa še vedno lahko popraviš. Najslabše pa je seveda, če se oziramo na tiste, ko so vedno nezadovoljni in potem pustimo, stvar teče svojim potom in na koncu ni nobenega napredka. Tako da problemov je veliko, na občina smo zato, da jih rešujemo, rešujemo jih pa lahko samo v soglasju z ljudmi, seveda s tistimi ljudmi, ki želijo sodelovati, s tistimi pa pač, ki ne želijo, pa pač moramo na njih pozabiti. Hvala lepa, odlično izhodišče za naslednji posnetek, torej nadaljni novi razvoj, spremembe prinašajo tudi probleme. In izhodišče je, kateri strategiji naj župani in seveda vladajoča struktura dajo prednost v štiriletnem mandatu. Mehkim projektom, ki naj vključujejo čim več občanov iz celotnega območja občine, ali naj se osredinijo v dejanjanje strategije čim večjega razvoja, ustvariti čim večjo blaginjo. Poglejmo posnetek. Kitajska filozofija govori o yin pa yang. Ne? Yin je ženska, yang je moški. Ne? Ali pa toplo-hladno. Ne? In če samo na eno se skoncentrira, je telo bolno, zboliš. Ti rabiš imeti oboje. In občina rabi in delo z ljudmi, ta prisotnost, to, in delo na takih projektih. Oboje moraš imeti. Če hočeš, da si uspešen, mora biti oboje. In seveda, vsak župan bi moral se vprašati, kaj je njegovo glavno delo tukaj. Ne? Sedaj, kaj je glavno delo, glavno vprašanje, ki se mora postaviti? Ali zaradi njega, zaradi njegovega mandata, ljudi živijo boljše ali slabše? Zato, ker marsikateri župan je v resnici upravitelj, ne bom rekel glistačajni, ne? Ampak marsiker je recimo upravitelj in ves čas razlaga, kaj mu je nekdo zapustil, pa ni ne uspela, ampak ti ne moreš po 3-4 letih razlagati še zmeram, kaj je nekdo delal. To lahko rečeš prve pol leta, leto. Potem moraš pa ti začeti delati rezultate med, ne? In se ne ukvarjaš z ljudmi. Zdaj pa ljudje, ti lahko marsikero stvari izboljšaš. Malo druga, recimo, v marsikerih mestih je problem parkirišč. To se da rešovati. Kako se rešuje? Preprosto tako, da spremeniš prometne režime. Da povečaš, da ulico narediš tam, ker ni, da narediš več enosmernih ulic in tako dalje in tako dalje. Ne? Milijon načinov je, kako vi lahko omogočite, da se ljudje boljše živijo, da jim je lažje. Ne? Definitivno pa to niso samo gradnje cest, ki se bo zdaj zgodila sigurno tik pred volitvami. Naslednje leto se bo, ali pa leto se bo zdaj začelo graditi tako zmešano. Ne? In to in v tem, pred tem pa ne. In seveda ljudje to jemljajo tako in tako samoumevno. Ne? In ker to se začne šele takrat delati, od tega še noben imel nobene koristi. Gregor Macedoni, župan mestne občine Novo mesto. Novo mesto je dolenjska metropola, gospodarska, kulturna, politično središče, konec koncev. Izhodišče je eno razmišljanje našega gosta. Ali vi ocenjujete, da ljudje po 3 letih vašega županovanja v mestni občini Novo mesto živijo bolje kot prej? Lep dober večer, to moje imenu. Torej, upam si trditi, da smo v teh 3 letih naredili številne konkretne projekte, konkretne korake, da lahko rečem, da ljudje živijo bolje. Nekaj bistvenih infrastrukturnih projektov, nekaj stvari pa je vsebina, projekti, ki povezujejo, ki združujejo, kot smo danes že večkrat rekli. Torej, strinjam se z gospodom Čiričem, da je ta uravnoteženost pomembna, torej na eni strani infrastrukturo, ki daje podlago za potem, da lahko nadgrajujemo sisteme in seveda na drugi strani, da ljudje v vsakdanjem življenju imajo kvalitetne storitve, da imajo kvaliteto življenja tudi na ta način, da lahko se udejstvujejo, da lahko svoje bivanje, vsakodnevno bivanje in delo čim kvalitetneje seveda upravljajo. Mogoče na izhodišču
bom najprej seveda povedal, da se zelo strinjam s tem, da je občina seveda hiša vseh občanov, torej občino sestavljamo vsi občani. Moja velika želja je, da bi dejansko vsi se počutili, da so občina. To pogosto želim tudi v nekem občinskem sektorju uveljaviti, torej da bo vsak učitelj, vsak ravnatelj, na koncu zdravnik v zdravstvenem domu rekel, mi smo občina. Dejstvo je, da pogosto pozabljamo, da smo vsi v vrtcih, šolah, zdravstvenem domu, na komunali, vsi smo tam zaradi občanov. Torej, zadolženi smo za to, da izvajamo kvalitetno javne storitve, da kvalitetno upravljamo našo občino, mesto. V tem se seveda s gospodom Čeričem zelo strinjam. Mislim, da je veliko orodij na lokalni samoupravi, s katerimi lahko konkretno spreminjamo kvaliteto življenja naše okolje. Da tist, ki bo rekel, da se danes ne da premakniti, da ni dovolj denarja, da to je seveda doskrat nek širši okvir, v ožjem okviru pa se da veliko stvari spremeniti. Moram reči, da sem se sam lotil res številnih področij, nekateri tudi učitajo, da je to celo preveč intenzivno obdobje, pa vendar je to tisto, kar mislim, da je prav in da so to občani tudi ob moji izvolitvi pričakovali in v to smer seveda bo šlo moje delo tudi v prihodnje. Ali menite, da če samo še ta kratek komentar, ki bo potem istočnica za naslednjega, ali menite, da odpiranje cest ne bo imelo nobenih koristi v zadnjem letu? Torej, to se bojo ljudje odločili sami, kaj bojo nagradili in kaj ne bojo nagradili. Dejstvo je, da je prometna infrastruktura pomemben del našega vsakdana. Ljudje se vozijo na delo, ljudje se vozijo tudi po svojih popodanskih aktivnostih po cestah in seveda ceste so pomembne. Pa vendar seveda ceste niso vse. Torej, verjamem, da bomo v zadnjem letu, ne bomo odpirali smo cest, pa tudi kaj drugega, pa verjamem, da to ne bomo odpirali smo zato, ker je leto pred volitvami, ampak ker je to tudi nekakšen cikel 4 let, ko seveda na začetku več načrtuješ in se potem tudi marsikaj v tem mandatnem ciklu zaključuje. Hvala lepa. Franc Kufca, župan občine Žužemberk, župan z najdaljšim stažem. Kako vi svojo ekipo že vsa ta leta omogočate ljudem, da živijo lažje? Mogoče malo ta lasten kritičen pogled. Menite, da živijo lažje in boljše? Lep pozdrav tudi v mojem imenu. No, kakorkoli, res sem že dolgo na tem položaju, vendar izkušnje kažejo, da način dela, tako kot je pri meni, ta ljudskost, ki se lahko pogovarja z mano vsak občan, pa ni važno ali dopoldne, popoldan ali pa tudi večernih urah, ali doma, ali pri njemu, pri meni doma, ali pri njemu doma. Tako da to je način, na kater način seveda največ tudi stavim in tudi ljudje ga zaenkrat tudi podpirajo. Drugače pa, kar se tiče samih projektov in pa seveda dosežkov, pa lahko na ta način, da imamo v vsaki vasi nekega vodjo, tako imenovanega malega župana, ki nekako zbira pobude v vasi, če je vas tudi napredna, da je složna, da lepo seveda živijo in da vidijo, da znajo tudi sami pripomoč k razvijanju in pa seveda pobudam za izvajanje projektov, je to seveda najzlažje. Kakorkoli že, ne nazadnje, treba seveda iti z mehkimi projekti najprej, tam seveda, ki so potrebni, kajti vemo, da birokracija je taka, da je najprej mehki projekt, ki lahko traja od leta pa tudi do 10 let, preden seveda pride trdi projekt, to pa je tudi izvajanje. Ne nazadnje pa je za ljudi pomemben meter oziroma kilometer asfalta, kilometer vodovoda in ne nazadnje parkirišča in pa seveda tudi drugi projekti, ki jih ljudje čakajo že zelo dolgo. Verjamem, da se je težko odločiti glede na finančna stanja občin in da moramo
tako z občinsko upravo in ne nazadnje z člani občinskega sveta zadeve pretehtati in da se odločimo, v kateri projekt gremo prej, kateri kasnej. Ne nazadnje pa vedno gledamo tam, kjer je sveda projekt najbolj potreben, tam, kjer so tudi ljudje najbolj sveda v pričakovanju projekta in ne nazadnje tam, kjer ljudje dajo največ pobud in ne nazadnje so tisti, ki tudi sodelujejo v projektu. Tako da mislim, da vse nekako mora obstajati in da seveda na koncu tudi projekt lahko pelješ. Ne nazadnje pa vemo, da tudi sedaj pripravljamo mehke projekte za druge mandate, že za naprej ravno iz tega stališča, da lahko tako kot je nekje strategija, tudi v nadaljevanju izvajaš tudi potem projekte. Hvala lepa. Če smo pozljivo poslušali, je župan Škufca Živizionarsko napovedal, kar boste slišali ob koncu tega pogovora in lahko tudi komentirali. Pravite, v malih občinah je lažje. Župan občine Mokronog Trbelno Anton Maver, mehki projekti ali razvojni projekti? Kje smo pri vas? Dober večer. Pri nas predvsem razvojni projekti. Mehki projekti pridejo šele na vrsto. Oziroma jih vključujemo samo toliko, da ne zamrejo oziroma da živijo. Vem, sam se zavedam, da bi bilo tega potrebno več, ampak zaenkrat nam je bila v prioriteta predvsem številna infrastruktura, katero ravno v tem času nekako zaključujemo z izgradnjo telovadnice na podružnični šoli na Trebelnem in z dozidavo šolskih prostorov. Sicer pa moj slogan v predvolilni kampanji in tudi še danes drži, je nadaljujmo skupaj. In to se zelo sovpada z današnjim naslovom današnjega srečanja, občina hiša vseh županov, oziroma vseh občanov. Ja, pardon. Moram se zelo ponositi ali pa pohvaliti s tem, da zelo prisluhnemo ali pa poskušamo prisluhniti ideji občanov. Sam vem, da v vseh tistih primerih ali pa večina tistih primerih mojega programa, ki so bile čista moja ideja, težko prodremo. Da pa zelo intenzivno in lahko hitro postavimo na noge nekaj, kar pride strani občanov. Recimo, tudi prej je bil že en primer tak slišan, pa se naj tudi jaz pohvalim z njim. V Mokronogu imamo cono 30, se pravi, čez trško jedro je dovoljena hitrost 30. To cono smo izoblikovali in jo ustanovili, če tako rečem, na pobudo posameznih občanov, ki so tudi na invalidskem vozičku ali pa ki veliko pešačijo iz ene strani na druge. Mi nimamo enega prehoda za pešce, pa smo vendarle s to cono dosegli to, da so vsi udeleženci v prometu v trškem jedru izenačeni. Ko se pogovarjamo o povezovanju o vlogi župana kot povezovalca med občani, moram reči, da nam v naši občini uspeva. Uspeva tako med različnimi društvi, pa tudi delno med generacijami, lahko rečem, predvsem pa znotraj posameznih društev, ki so se nekajkrat tudi zelo zamajala. Sam poskušam biti povezovalen, sam poskušam tudi na svoje sodelavce, za katere trdim, da so v resnici servis našim občanom in da ljudje, naši občani, radi pridejo na občino po tak ali drugačen posvet in da se pogosto oglašajo. Tudi teren zame in za moje sodelavce ni tuj. Mi se med seboj v občini
več ali manj poznamo, jaz pravim, da se dobro poznamo in da obiskati ne samo starejše občane, ampak neko skupino ljudi, ki te pričakuje za to, da ti bo na glas sredi vasi povedala in obrazložila svoj problem, ni težko. In prav to pokrivanje terena, saj jaz tako razumem in verjamem, da se z mano naši občani strinjajo, pomeni to, da smo v zadnjih letih naredili velik premik, ki rezultira tudi k temu, da ljudje vse več ostajajo doma, da prihajajo, da se priseljujejo novi in da imamo kar naenkrat veliko potrebo po dograditvi vrtca in šolskih prostorov. Hvala lepa. Velik premik bomo naredili tudi mi. Smo nekako na polovici oddaje Županova ura. Tokrat v njej sodelujejo župani Dolenjske, Bele krajine in Posavja za vse tiste, ki ste se nam morda pridružili prav v tem trenutku. V nadaljevanju pa naslednja zgodba, kar nekaj istočnic tudi za naslednje izhodišče smo tako ali drugače slišali. Uspešno gospodarstvo in podjetništvo je gonilo razvoja v občini. Občina ustvarja pogoje, da gospodarski subjekti lahko funkcionirajo. Kdo pa je ključen akter pri privabljanju investitorjev? Tukaj so stvari včasih malce napačno razumljene. Ali pač, poglejmo posnetek. To, da vi pripravite industrijsko cono, da uredite stvari, da je to preprosto pri vas narediti, da občina se naredi na mesto investitora, to je predpogoj. Predpogoj. Ampak potem se mora nekdo sest, narediti prej analizo, ugotoviti, kakšne vrste podjetij so za mi rabimo, to pa gledaš, kakšno imaš izobrazbeno strukturo po sebi, kaj je okolica, kak ima logistično in se ostalo in potem je treba iti k potencijalnim investitorom. Tisti, ki misli, ki čaka na to, da bojo potencijalni investitori k nam prišli, se moti. Tist bo imel težavo. Ne? Zato pa vi ma gledate, če vi gledate, kaj so naši potencijalni investitori, mi se pogovarjamo o Slovencih, eventualno še kdaj kak Hrvat ali pa Italijan ali pa Avstrijci, se pravi, ampak to spet govorimo čisto ob meji. Mi ne privabljamo, ne pridemo k ljudem tam, ki bi jih mi mogoče lahko pripeljali. Zakaj? Ker se bojimo. Ker ne vemo, da in se pravi, in zdaj, jaz sem že pred leti omenil občino Indžija, ne, takratni moj prijatelj Goran Ješić, to je še zdaj občina, ki ima, nima nezaposlenosti. Preprosto uvažajo delovno silo, ker tako dobro delajo. Ne? Ampak oni so ugotovili, kaj manjka, kaj rohotar hoče in so odšli obiskovati tista podjetja, so se oni ponujati prišli. Ne? In to manjka tukaj. Manjka to. In zdaj seveda marsikdo se malo boji, pa pravi, jaz ne znam jezika, pa tako dalje. Pa sve to ni tako važno. Se imaš lahko prevajalca zraven. Tudi, če boste vi šli v tujcem, nekakem, neben, da boste kjerga srečal, ko bo rekel, da če nekdo ne zna jezika, vse ti bo rekli, tudi če boš govoril, ko Jasser Arafat, ti angliščino, ti bo rekli, ja, odlično govorite, fantastično. Vi morate se malo sporazumevati, tudi če ne znate, morate imeti pa nekoga prevajalca zraven. In ti prevajalc, če je sposoben, ne, bo še celo več povedal, pa boljš kot vi, ki bo poznal stroko. Ne. Morate pa imeti ljudi, ko greste na take obiske, ki pa res znajo posel. Se pravi, ki vejo, kaj bojo vprašali oni, ki imajo odgovor na to, ki imajo podatke o temu. Ne pa, en primer pred leti, ko smo bili v Mariboru, recimo, ne, postavo, ko so vprašali ena avtomobilska industrija, koliko imate pa inženirjev. Bi pravilni se hvali, koliko ima inženirjev, ko ja, bi lahko ta spisek dobili. Tega pa nimamo. Ne, a veste, koliko jih imate? Ne. A vsaj upokojene veste, tudi tega niso vedeli. Se pravi, vi morate imeti, ko nekaj predlagate, morate imeti odgovor na, na tista vprašanja, ki vam bojo jih postavili. Potem je to lažje se odločiti. Miran Stanko, župan občine Krško. Občina Krško je investicijsko izredno močna občina. Vi obiskujete potencijalne investitorje? To, kar smo sedaj poslušali. Moram reči, da ravno k njim ne hodimo. Ne. Imamo še kar nekaj ponud v tem smislu, da pač investitorji hodijo tudi k nam in jih na nek način tudi izbiramo.
Res pa je, da je morda tukaj premajhna aktivnost, to je treba priznati, da bi lahko kaj več naredili na tem področju. Imamo nekaj tujcev, ki so že en del teh naših industrijskih con zasedli, novi se pojavljajo in počasi tudi polnimo te cone. Če bi želeli nekaj bolj intenzivno, bi bilo seveda treba tudi po kakšnih sejmih in podobno iti. Je pa to nekje na meji tega, kar jaz se sicer s trditvijo, ki je bila izrečena, strinjam. Treba je voditi neko proaktivno politiko, če hočeš kaj bolj intenzivno polniti industrijske cone. Po drugi strani pa je spet ob vseh teh stvareh, ki jih mora pač župan obladovati, je morda ta komercialna aktivnost za prodajo industrijskih con včasih tudi neka zadeva, ki pravzaprav si kar vesel, če nekdo pride, pa ponuja neko novo proizvodno nekje, tako da se, mislim, da seveda je treba priznati, da premalo se trudimo okrog tega, da bi še investitorje privabljali na tak način, da bi hodili k njim. Ampak kljub temu, da je Posavje energetski bazen Slovenije in da so izjemne priložnosti tudi v občini Krško? No, prav gotovo, zato pa pravim, ne, trenutno smo sredi investicijskega cikla, kjer gradimo infrastrukturo, pa tudi ogromno podjetij se postavlja v našem okolju, tako da v tem trenutku ne čutimo neke hude suše za investitorji, ne, in to je tudi eden izmed razlogov, da pač nismo tako proaktivni v tej smeri, da bi mi aktivno hodili k investitorjem za postavljanje različnih podjetij. Nekaj pogovor je bilo, nekaj tudi uspešnih in mislim, da v nekaj letih bodo vse te naše cone kar pretežno zapolnjene. Hvala lepa. Občina Metlika se je v poletju soočala z vremensko sušo. Župan Darko Zevnik, kako pa je z investicijsko sušo v vaših industrijskih ali obrtnih conah? Kako je s tem privabljanjem naložbenikov v vašo občino? Ja, pri nas lahko rečem, da smo zdaj v fazi, ko urejamo cone in čeprav se v načelu lahko strinjam z gospodom Čiričem, se nam verjetno tako kot vsem ostalim dogaja, da nam ta trenutek gradbene parcele v conah grejo, kot pravimo po domače, kot za med. Isto se dogaja tudi pri nas. Ta trenutek investitorji hodijo k nam in če smo še pred leti dobivali investitorje, ki so k nam hoteli pripeljati neko umazano industrijo, nekaj, kar drugje niso mogli plasirati, je danes zgodba povsem drugačna in naša naloga je v prvi fazi, da zagotavljamo te cone, da zagotavljamo mesta. Seveda, ko bo pa enkrat prišlo tudi do tega, da bo ponudba večja, kot je povpraševanje, bomo seveda tudi mi morali proaktivno začeti delovati, iti na trg in ponujati tisto, kar imamo. Hvala lepa. Parcele gredo kot za med, smo slišali. Župan Šentruperta, Rupert Gole, pri vas pa kozovci gredo kot za med. Ja, kozovci gredo, ja, obiskujejo jih iz različnih držav, preko 50 držav smo že našteli, iz katerih prihajajo obiskovalci, tako da ta projekt je bil mogoče eden izmed tistih, ki je bil mal drugačen, mal bolj vizionarski in zaradi katerega smo morali tudi, rekel, to komunikacijo z ljudmi kar zelo pozorno pelati. Ker tako, kot smo že danes slišali, ljudje načeloma velikih sprememb ne marajo. Ne? Se pravi, težko se prilagodijo in tudi mi smo se na začetku soočali mogoče z neprilagojeno to podporno infrastrukturo. Se pravi, vse tisto, kar sodi zraven, ko narediš nek generator nekega prihoda obiskovalcev, potem potrebuje kraj oziroma tista točka tudi vse ostalo, se pravi gostinsko ponudbo, nastanitvene kapacitete in tako dalje in tako dalje. To se seveda skozi leta počasi vse uredi, se nekako zbalansira in potem lahko uspešno takšen projekt deluje naprej. Morda bi pokomentiral še poslovne cone. Mi v Šentrupertu smo pač neko mikrookolje in naša vizija ni, da ustvarjamo neke velike poslovne cone za res neke velike komplekse, ampak predvsem, da poskušamo zagotoviti tisto, kar potrebuje lokalno gospodarstvo, ki je zelo močno v Mirenski dolini in moram reči, da imajo nekateri že težave z zagotavljanjem delovne sile, ki je v Mirenski dolini začelo primankovati in jo potem na nek način moramo uvažati, ne iz tujine, ampak bolj iz sosednjih občin.
Je pa res, da se morda, bom rekel, nekateri lastniki zemljišč pa predstavljajo tudi previsoke cifre, ko se pogovarjamo pa za odkupe teh zemljišč in kar veliko občin imamo pač s tem tudi težave. Jaz sem imel pred kratkim sestanek z enim nemškim investitorjem, ki je pač povedal, da v Nemčiji, kjer je on zgradil zadnjo pač svoje tovarno, je za komunalno urejeno zemljišče blizu velikega nemškega mesta plačal 30 evrov po kvadratu. Ne? In zdaj, če si nekdo predstavlja, da proda njivo za 30 evrov po kvadratu, to seveda ne bo šlo. Tako da, ko bojo te stvari realno postavljene, potem bojo tudi pogoji za nadaljni razvoj gospodarstva izpolnjeni. Hvala lepa. Torej, zagotavljanje delovne sile, pomankanje delovne sile, odlično izhodišče za naslednji posnetek, o katerem bomo govorili, kako zagotoviti, da mladi ostanejo doma in v bistvu odigrajo to, o čemer je govoril župan Šentruperta. Njihova vpetost v življenje v lokalni skupnosti je namreč popolnoma drugačna. Fokus mladih je nekje druge, fokus mladih po srcu, ki ljubijo zimzelene melodije, ali da bomo vsi razumeli, fokus starejših pa popolnoma druge. So v današnjem tehnološko razvitem svetu, v katerem živimo sinergijski učinki na relaciji mladi-stari, sploh možni. Poglejmo. Mladi imajo ponovati vrhunsko tehnično znanje, ne? Znajo informatike, ampak jim manjka mogoče pravno znanje, jim manjka mogoče finančno znanje, jim manjka nekaj tazga. In tukaj bi pa lahko vključili upokojence, vse ostale stvari, ki bi zraven sodelovali na tak način, pa, ali pa občina, ki bi pomagala, ki bi dala možnosti. Ne? In ker mladi bojo ostali, načeloma Slovenci nismo nagnjeni k odhajanju. Mi v resnici smo doma. Redki, kjeri so takšni, ki res razmišljajo to, ne? Da bi odšli. Ne? Še želijo ostati doma, ampak mora imeti pa pogoje. In seveda, on mora imeti možnost to in mora imeti možnost zabave. In to poceni zabave. Ne? In zdaj, če tega nima, če se on ne mora zabavati, če ne mora normalno živeti, če ne mora tega, da bo pač odšel. Ne? Ker to pa, da bi pa on moral biti tam, pa tako pa res ne misli. Ne? In v resnici, če bolj, ko jih vežete, bolj, ko jim omogočate, ne, bolj, ko imate razne razvojne centre, kjer se lahko mladi družijo, ki imate razne izobraževanja, ki lahko mladi se počutijo, da so del sveta, vabite ljudi, ki so... Ker recimo, meni je zanimivo, da ne vem, če obstaja v Sloveniji občina, ki ima spisek, vsaj poskus narejenega spiska, nečesa, ljudi, ki so krajani tiste občine, zdaj nekdani občani, ki so odšli, pa so nekje v tujini, vključno z Ljubljano, pa z vsemi ostalimi stvarmi, ne, se pravi, ampak niso, ker so pač neke vrste migranti, ne. Da bi, in tu imate, vsaka občina ima nekaj zelo, zelo uspešnih ljudi. Ampak te ljudi je treba povabiti, priti k njim, jih prositi, pa povabiti, da pridejo, da predstavijo se, da povedo, da razložijo stvari in da vidijo, kaj bo, kako bi lahko kar stvar pomagali. Da oni povejo svoje izkušnje, da šolajo ljudi, ne. Ker mladi hoče kaj? Oni hoče znanje, hoče imeti stik z uspešnimi in hoče imeti pogoje in hoče imeti zabavo. Radko Luzar, župan občine Šentjernej, pri vas pa je ta posebna zgodba tudi vaša osebna filozofija, medgeneracijsko sodelovanje, pomagati ljudem v stiski, relacija mladi, starejši. Je to tema, ki je vam pisala na kožo? Ja, lepo zdrav sem. Po eni strani je, seveda, prihajam sam iz podjetniških voda in kot je bilo že prej rečeno, kot je strokovnjak povedal, poglejte, v občinah so najbolj pomembna delovna mesta. To se vsi dobro zavedamo in tudi moj slogan po volitvah je bil, naprimer, 100 novih delovnih mest, ampak bilo je bolj metaforično, da se borimo za nova delovna mesta ali pa da želimo nova delovna mesta, ker to pomeni, da mladi ostajajo doma, da vidijo vizijo, da se dobro počutijo. Naša občina Šentjernej se je v zadnjih letih kar precej povečala, tako da je nas 7200 mlade družine prihajajo v občino, ker imamo nižji komunalni prispevek in gradijo svoje lastne hiše.
Potem ta druga stvar je pa tudi ta, da mi imamo svoje komunalno podjetje in naloga tega podjetja je tudi ta, da vsaki vasi manjše, večje aktivnosti skupaj z občani, z gradbenimi odbori sodeluje in izvaja. To pomeni, da nismo mi vasi Podgorjancev pozabili, ki jih imamo v občini več kot 50, in v teh vaseh mladi stanujejo in živijo in to daje utrip in življenje občinam. Tako da to sodelovanje je nujno potrebno po eni strani z društvi, z naraznimi prireditvami in tako naprej. Mi imamo tudi kulturni center, ki občino sicer stane, ampak je to, kot zdaj opažam, je to investicija v ljudi, v odnose med ljudmi. In to je investicija v ljudi, namesto da naredimo kakšen meter, kakšen kilometer asfalta, pač vložimo v kulturo. In to se tudi obrestuje in pozna, da se v občini ljudje dobro počutijo in da mladi ostajajo, ker to na mladih je svet, je bodočnost. Hvala lepa za te zelo konkretno razmišljanje, ki potrjuje, da torej pri vas te sinergijski učinki na relaciji mladi starejši so možni. Jože Kapler, župan občine Škocjan. Nekoč, še ne tako dolgo nazaj, je veljalo, da za uspeh je moral mladi človek od doma. Ni bilo pogojev. Kako pa je danes pri vas v občini Škocjan? Ja, lep pozdrav tudi v moje imenu, vsem gledalkam in gledalcem vašega kanala. Ja, zelo pomembni so pogoji, katerih ustvari občina. Verjetno so bili v davnega leta 94 tudi namen ustanovitev teh malih lokalnih skupnosti, seveda z namenom, da je občina servis ljudem, da je bliže ljudem. Jaz večkrat poudarjam, da občina ni sama po sebi namen oziroma župan in vsi 10 zaposlenih, ampak da gremo nasproti ljudem, da jim prisluhnimo in tudi omogočamo določene pogoje. Seveda tudi v občini Škocjan se k temu prizadevamo, da ustvarimo pogoje. Namreč tudi v letošnjem letu smo otvorili 3 oddelke vrtca. Pomembno je, da mlade družine imajo dati, kam svoje otroke, ko gredo v službo in seveda glede na to, da je sedanji čas polno obveznosti, je pomembno, da svoji starši imajo zagotovljeno primerno varstvo. Po drugi strani smo v letošnjem letu tudi sprejeli občinski prostorski podrobni načrt Hrastulje 2. Gre za pol drugi hektar zemljišč, kjer bo mogoče v prihodnosti graditi novih 18 stanovanjskih hiš. Moram reči, da predvsem mladi kažejo to zanimanje, da bi si zgradili svoj dom v občini Škocjan, predvsem ti, ki že živijo pri svojih starših, pa želijo se postaviti na svoje noge in seveda zgraditi svoj novi dom. Tako da občina je tista, ki ustvarja pogoje in te pogoje jaz upam, da jih uspešno, da smo inkos in da zagotavljamo mladim prihodnost. Seveda pomembno je tudi to družbeno življenje, vključevanje mladih v društva, da nekak čutijo to pripadnost svojemu prostoru, da so vključeni, da so pomembni in jaz upam predvsem na področju gasilstva, kulture, turističnih društev, da se mladi vključujejo, da so mladi prisotni. Jaz tudi na vsaki prireditvi poskušam dati poudarek na mladih, na otrocih in seveda pomembno je tudi vso to vključevanje že od osnovne šole naprej, da se zgradijo v take osebnosti, ki čutijo svoj kraj in seveda k temu prispevajo tudi v nadaljevanju. Hvala lepa, na mladih svet stoji, to je dejstvo, pomembno pa je tudi, da so vsi občani, kot je občina hiša vseh občanov,
povezovalni, sodelovanje, zavedanje odgovornosti, da so pa tudi ponosni na to, kje živijo in v kateri občini živijo. Dejstvo je, da je prepoznavnost občine strateškega pomena. Se pa podajanje zgodb v medijih, tako tradicionalnih kot novodobnih, o delu in življenju v neki občini zelo razlikujejo. Naša televizija že skozi 27 let je nekakšno okno v svet, tako doma kot širše, v delu in življenju lokalnih skupnosti z območja Dolenjske, Bele krajine in Posavja. Poglejmo, kakšno je stališče in razmišljanje o tem poslanstvu. Zakaj pa je to dobra stvar? Zato, ker imate vi precej ljudi, ki so lokalpatrioti, pa živijo v Ljubljani, živijo v Mariboru, živijo kjer kot delajo drugje. Ne? In te ljudi pa to zanima, kaj se dogaja v njegovem kraju. In marsikdo od njih je še zmeraj prijavljen v matični občini, ali Novo mesto, ali recimo jaz sem Črnomlja, Črnomlja in tako dalje. Ne? In seveda ga zanima, kaj se dogaja tam. In seveda zve lahko samo pri teh. Če jaz gledam pač lokalni mediji, mislim, če gledam državne, ni nič tem zvedel. Ne? Lahko pri vas. Vaš kanal pa greš zakaj? Zato, ker imaš, no, lahko nazaj pogledam stvari, lahko to postavim, vsi imamo že to. In to, če to pogledam, tisto, kar hočem, to takrat, ko ne morem. Polona Kambič, županja občine Semič. Strateška prepoznavnost občine in vloga medija, kot je naš, pri recimo širitvi blagovne znamke občine Semič. Kako vidite vi to sinergijo? Lep pozdrav sem skupaj tudi z moje strani. Prav gotovo je pomen televizije Vaš kanal velik tudi v naši občini. Moramo se zavedati, da smo podeželska občina, kjer je veliko tudi starejših ljudi, ki nimajo teh sodobnih informacijskih sredstev in ne morejo novic spremljati na druge načine in jim je ravno spremljanje televizije in pa seveda programa zelo pomembno, saj skozi ta program prikazujemo, povemo, kaj je v občini novega, kaj se dogaja, kaj smo novega naredili, tudi prireditve in tukaj moram res pohvaliti televizijo Vaš kanal, ki je vsaj v naši občini prisotna skoraj na vsaki prireditvi, vse je dokumentirano in do vsega imajo naši občani tudi na nek način dostop in tako jim skupaj prenesemo tisto, kar mi želimo preko vas. Tako da si ne predstavljam, da tega ne bi bilo. Veliko pa imajo tudi občani možnost, da se sami pokažejo. Saj vemo, na nacionalni televiziji se je teh možnosti veliko manj. Tukaj pa je lahko vsak najmanjši človek tudi pove svojo misel, svojo zgodbo in se tudi na ta način predstavi tako svojim občanom, kot tudi širše. Moram reči, da recimo moja teta živi v Ljubljani, pa veliko krat pokliče pa reče, aha, sem te videla na televiziji in tega se seveda ne bi bilo, če ne bi bilo te možnosti preko vašega kanala in na ta način tudi spremlja, čeprav je že zelo stara, pa jo še vedno zanima, kaj se dogaja v njenem rodnem kraju in mislim, da je to tisto sporočilo in tista pomembnost, ki ga ne smemo prezreti. Hvala lepa, Andrej Kastelic, župan občine Mirna Peč. Kako pa ta lokalna zgodba, ki jo širite v občini Mirna Peč, seveda kot tudi v vseh drugih občinah skozi različne naše vsebine, vpliva ali usmerja življenje vaših občanov? No, moram reči, da tudi za nas je lokalna televizija zelo, zelo pomembna, predvsem z mojega vidika, zaradi tega, ker na tej naši lokalni televiziji se prikazuje zgodbe, ki so pozitivne. Marsikje na drugih medijih so zgodbe popolnoma drugačne. Tiste, ki niso za ljudje pozitivne, so zanimive za medije. Tukaj se pa ljudje vidijo, kaj se v naših, tako v naših, kot tudi v drugih lokalnih skupnostih dogaja in lahko se med sabo tudi primerjajo. Na ta način dobijo informacijo in en čas, ko je bil malo mrk, pri vaši televiziji je bilo kar veliko popraševanje, tudi mene so klicili. Kako pa zdaj ne bomo mogli več gledati televizije? Ne? Seveda, verjetno skupnimi napori je to lahko boljše speljamo. Jaz verjetno za sebe lahko rečem, da nisem tisti pristaš, ki bi za vsako malenko sklical televizijo, tako da nismo tako pogosto, tudi naši občinski sveti niso
tako zelo zanimivi za televizijo, ker nimamo kakšnih velikih takih prepirov, pa še bilo kaj drugega. Ne? Ampak nič za to, ne? Se pa vse zadeve tudi dokumentirajo potem ali pa tudi na kakšen drugi način. Tako da je prav, da, da televizija je in da pozitivne zgodbe prenaša v svet in tiste pomembne dogodke, ki jih pa imamo, ne, pa zelo daleč pridejo. V tem priliki moram pozdraviti tudi televizijo zaradi dogodka, ki smo ga mi v zadnjem času imeli, ki mislim, da je tudi za moj mandat in moje dva mandata najbolj pomemben, ko smo zaključili in nekako odprli športno dvorado in na ta način v naši občini zagotovili tako osnovno šolsko izobraževanje kot dobre pogoje za vrtce in zadnje tudi športno dvorano. Mislim, da na to to je za moj mandat tudi eno od večjih zaključkov in tudi pomembnih investicij. Hvala lepa za tudi to razmišljanje in kako te lokalne pozitivne zgodbe delujejo v Dolenjskih Benetkah oziroma v Kostanjevici na Krki, župan Vladko Petretič. Zdaj, je lepo zdrav tudi v mojem imenu. Strinjam se skoraj vsemi pred mojimi sogovorniki. Približno enako kot vse posod. Vaša televizija pri nas v zadnje čase je veliko prisotna, vsaj koliko poznate to drugi župani zgodbo, tako da se moram zahvaliti za vse objave, ki ste delali, za korektnost, da je bilo, da so bile informacije zelo korektne, neiskrivljene, kajti vemo, da ti mediji so pač naravnani vsak po svoje. Eni na gledanost, eni na predajo časopisu, vaš kanal je kar se tega tiče, popolnoma neutralen. Kar se tiče pa drugi zadev, prisotni v glavnem na vseh preditvah, na vseh večjih investicijah, otvoritvah, tako da bi se v tej priliki še enkrat zahvalil za sodelovanje. Ne. Želim se še dobrega dela, pa čim manj negativnih informacij. Ne. Hvala lepa tudi vam, župan. Župana Alojz Kastelic je ob današnjem druženju dejal takole, spoštovani zbrani, prihodnje leto imamo volitve. Res je, prihodnje leto so lokalne volitve. Izziv za marsikoga. Poglejmo, kaj o tem izzivu razmišlja naš sogovornik Miloš Čerič, lobistni mednarodni svetovalec, ki je tudi velik poznavalec in tudi vodil je kar nekaj volilnih kampanj, bogate izkušnje na tem področju in poglejmo nekaj njegovih praktičnih nasvetov. Tisti, ki so bistveno spremenili, ali pa kaj pomembne, še ga naredili svoje mesto, ki lahko rečejo, da so izboljšali življenje, da so pripeljali firme, podobne stvari, so spremenili stvari. Tisti morajo že zdaj začeti razlagati, kaj pokazovati, kaj se spremenili. Kaj so oni naredili, ne? Kaj je bilo, kaj je. Ne? Zato, ker če mislijo, da se tudi jaz spomnijo, se motijo. Kdorkoli že gre kandidirati, bo šel kandidirati, če misli, da bo lahko zmagal. Ne? Zato je recimo imate težave najti kandidate, ki bi šli na volitve, ne? Sploh zato, ko župansko mesto ni glih posebej plačeno. Ne? Če si ti kak gospodarstvenik, boš težko se zavrtarsko odločil. Ne? Uh-huh. Ne? Če si pa slabši, ne? Razumem, slabši, če si ukvarjal se z nekaterimi drugimi stvarmi, da potem pa moraš dvigniti to. Se pravi, vsakem primeru bi bilo potrebno pri teh, ki imajo težave neke, ki so ali v nekih aferah bili, ali ljudje ne vejo, to ne vidijo, kaj so počeli, bi morali najprej ugotoviti, kaj ljudje od župana pričakujejo in potem ugotoviti, kje so oni na teh točkah. In bitka za okvir, v kjer bo potekla kampanja, je ključna. Kajte, zakaj je Miro Cerar zmagal, ne? Prejšnje volitve s tako močjo, ne? Zato, ker je bo vse pripravljeno za to. Mi smo se pogovarjali o poštenosti, o takih stvarih, o teh stvarih. In ko Miro Cerar pojavil se, on je prišel bez programa, prišel je bez vsega. Prišel je gor, se je pojavil in je dobil. Tam, kjer obstajajo lokalni mediji, to je pa pač pogoj, ne? Mm-hmm. Tam zmeram načeloma da 60% denarja, ki ga daš za televizijo. 30% daš za 20-30% daš za radio in ostalo deliš pa med tiskane medije, v kjer spada tudi plakatiranje. Ne? Zakaj? Ker morate gledati, kaj je stvar se obnavlja. Ne?
in tudi kaj daje največji vtis, največjo moč. Kajti, če date premalo denarja, če da napačno porazporedite denar, boste imeli težavo. In to je neko pravilo, ki je bila vse kampanja. Kakšen naj bo torej pravi župan, da bom jaz govoril? Ja, predvsem mora biti odprt, se pravi, če mene prašite, na ene strani mora biti lider, na drugi strani biti menedžer. Kot menedžer mora znati organizirati stvari, kot lider mora znati pa voditi. Vodja, dela vodja ni, da dela. Delo vodje je to, da organizira delo in dosega rezultate s pomočjo drugih. In da določa smer, v katero smer. Vi morate določati prioritete. In morate sprašati, kaj je za te ljudi najbolj pomembno. Kako bojo ljudje izboljšali svoje življenje? Kako se bojo počutili ponosni? Tako, spoštovani zbrani, in v sklepnem dejanju vaša minuta, da povzamete to, o čemer smo danes govorili. Občina, hiša vseh občanov, povezovanje, sodelovanje v zavedanju tudi odgovornosti in župan vodi to hišo vseh občanov. Začenjamo z tega konca, gospa Polona Kambič, in potem lepo po vrsti. Prosim. Že ko sem prišla na mandat, sem vedela, da smo pač zaposleni na občini v službi ljudi in ne obratno. Zato so naša vrata vedno odprta vsakemu občanu, kadarkoli. Prisluhnemo njegovim potrebam, gremo na teren, tudi preko zborov občanov zbiramo njihove predloge, pobude in vedno se izkaže za dobro tisto, kar so ljudje predlagali. Vsekakor je dobro, da ljudem prisluhneš, da nisi aroganten in vzvišen. Kar pa sem se naučila v svojem prejšnjem mandatu in tudi držim sedaj pa je, da se ne oziram na volilni rezultat, ampak da delam v skladu s potrebami. Kajti, če delaš samo za to, da boš pridobil neke določene glasove v naslednjih volitvah, potem gotovo to ni dobro oziroma sem sama sklenila, da tako ne bom delala, ampak da bom poskušala ljudem pomagati tam, kjer je to potrebno in da se potem tudi iskreno veselim tistega zaključka, ko nekaj otvorimo, ko nekaj predamo svojemu namenu, kot se tudi veselijo ljudje. Ne glede na to, kje mislim, da sem dobila kakšen glas ali pa, da ga bom še dobila. In mislim, da bom tako počela tudi naprej, če se bom odločila za naprej. Hvala lepa, župan Miran Stanko, občina Krško. Ja, če bi bilo tako enostavno, oziroma, da bi bilo možno priti do cilja samo po eni poti, potem verjetno volitev sploh ne bi rabili, oziroma bi se na volitvah pojavljali kandidati vsi z enakim programom. Zato je verjetno tisti program, ki ga si postavljaš na začetku mandata, tisto, kar moraš prvi vrsti slediti. Seveda druga zadeva pa je, ali ta program realno oziroma skladen željami občanov in tukaj je pravzaprav prava umetnost. Dobiti prave ideje, prave inpute za to, da razumeš, kaj ljudje potrebujejo in kaj je prava smer. Seveda hkrati pa moraš tudi neko svojo noto k temu dodati. Seveda naslednja zadeva pa so seveda sredstva, ali je sploh dovolj na voljo sredstvo, da lahko te se svoje programe realiziraš. In to je tisto, kar pravzaprav moraš ves čas gledati nekako, da si uravnotežen med vsemi temi željami in možnostmi. In potem lahko ali rata dober mandat ali pa tudi ne. Tako da jaz se nekako poskušam tudi tega držati, poskušam poslušati ljudi, moram reči, da večkrat na leto dobivamo tudi take bolj masovne vhode, se pravi inpute, naprimer z anketami. Tudi sedaj pred kratkim smo izvedli, lahko rečem, da smo dobili preko 900 različnih pobud, idej in predlogov, ki so jih imeli občani in to je en krasen material, katerega lahko potem tudi preoblikuje svoj program, če si ga imel v eno smer napeljan, ga potem tudi lahko prilagodiš temu, da ne nazadnje izvršiš tisto nalogo osnovno, za katero si se tudi odločil na nek način upraviti servis občanom. Se pravi, jim ponuditi svoje zmožnosti, svoje znanje in strokovno za to, da skupaj pridete spet na neko novo, višjo, boljšo točko. Hvala lepa, Srečko Cverk, župan občine Sevnica. Ja, občina je skupnost in ne skupnost samo občanov, tudi podjetij, organizacij, društev in v teh organizacijah in društvih občani vsi uresničujem neke svoje cilje. In županu na občinski upravi je, da te cilje zazna, da jih uskladi, medsebojno uskladi in potem sledi
čim večjemu številu teh ciljev in da jih postopoma uresničuje v nekem zelo širokem interesu. Tudi vsak človek ali pa tudi podjetje na nek način želi pripadati skupnosti, ker v ne skupnosti je lažje reševati težave. In te težave moramo dobro zaznati, o tem smo se prej pogovarjali. In to je zelo, zelo pomembno. In v vsakem mandatu sem želel nekako pridobiti te podatke, jih reševati težave in to je bilo rečeno tudi prej pri mladih. Mladi imajo drugačne potrebe in zelo aktiven sem na tem, da najdem te potrebe mlajših, kajti razumeti potrebe mladih je nekoliko težje kot nas, ki smo nekoliko v srednjih letih. In zagotovo je ključno sodelovanje in ta odprtost za to, da lahko kvalitetno sodelujemo. Ja, pomembno se je predstaviti občanov, kajti ta predstavitev z kraja navznotr in navzven izredno dvigne samozavest krajanov, kar pomeni, da radi živimo potem v svojem kraju, smo nanj ponosni in tu udejanjamo svoje cilje. To je zelo pomembno, ne zgolj zaradi volitev ali pa najmanj zaradi volitev, predvsem zaradi kvalitete bivanja in življenja. Hvala lepa, Anton Mavar, župan občine Mokronog Trbelno. Neko sklepno razmišljanje o današnji temi. Zagotovo mora župan imeti neko karizmo, ki je nastala iz preteklih izkušenj. Županu mora ljudje zaupati in mora držati besedo. Mora imeti dober program, ki je nastal iz ljudi, ki je transparenten, ki ga je ljudem tudi predstavil in ki so ga osvojili. Njegov interes mora biti ves čas med ljudmi doživljen, kot da želimo izboljšati življenje ljudi, življenje naših občanov. Sam se tega zavedam in ves čas poskušam tako tudi delovati. Zato tudi toliko mojih obiskov na terenu in ob vseh mogočih prilikah. Zavedam pa se tudi, da v preteklosti ni bilo moč dati dovoljnega poudarka mehkim vsebinam, to pa nas čaka v prihodnosti. Hvala lepa. Sedaj bomo slišali mnenje Mojce Čema Stepanovič, županje občine Črnomelj. Kot je bilo danes že rečeno, je občina hiša občanov, ki so tako v društvih, v podjetjih, v zavodih in seveda s predlogi, s potrebami, izzivi občanov, jaz sem kot županja in svojimi sodelavci se trudimo v čim večji meri realizirati vse te prvi vrsti potrebe, seveda potem pa, če je le možno, tudi še kakšno željo. V svojem drugem mandatu, v katerem sem prenesla izkušnje iz prvega mandata, je občina Črnomelj veliko skupaj s krajani, občani, tudi podjetniki naredila kar nekaj, kljub vsem težavam na področju infrastrukture. Tisto, na kar sem zelo ponosna, je to, da nam je uspelo pridobiti zelo dobro podjetje, družbo Akrapovič, in da nam je uspelo zmanjšati brezposelnost iz 21,7 še lani v januarju, zdaj na 13,2. Trudimo se, da bi bilo to še boljše, seveda za željo, sodelovanjem krajanov, občanov in pa vseh, da bomo še boljše živeli na območju občine Črnomelj in s tem tudi Bele krajine. Naj omenim samo še to, da pred nami so še veliki izzivi. Občina je veliko poudarka dajala infrastrukturi kot komunalni infrastrukturi, zdaj pa je na občini Črnomelj zelo velik zalogaj, velik izziv in upam, da nam bo uspelo postopno, seveda ne čez noč, ker pač veljavna zakonodaja in postopki so takšni, da trajajo lahko leto in več. To so pa tako imenovane družbene dejavnosti, investicije v osnovno šolstvo,
šolstvo in predšolsko vzgojo, sporedno z manjšimi in komunalno-cestnimi infrastrukturami in pa seveda nadaljevanje tretja razvojna os. Tako da sodelovanje je nujno, potrebe strani ljudi, ki prihajajo, so tudi uresničljive, vendar postopno in verjamem, da nam bo to tudi uspelo v bodoče. Dušan Skerbiš, župan občine Merna, verjamem, da bo tudi vaš nagovor tako spodbuden. Ja, razlika med državnozborskimi volitvami in pa volitvami za župana so pač v tem, da delo županov se zelo podrobno spremlja skozi celotni mandat in mi ne moremo kaj veliko blefirati, temveč so naši rezultati zelo vidni in če so ti rezultati opravljenega dela v zadovoljstvo občanov in seveda vseh tistih, ki živimo v občini, potem je to prednost pri štartu za naslednje volitve. Seveda, vkolikor mi bo zdravje dopuščalo, bom kandidiral tudi na naslednjih volitvah in želja mi je, da opravimo vse tiste načrte, ki so še pred nami oziroma da realiziramo vse tisto, kar si že občani želijo. Seveda pa vsega, čisto vsega pač se ne da opraviti, kajti vedno smo odvisni tudi od finančnih sredstev. Hvala lepa za konkreten odgovor. Darko Zevnik, župan občine Metlika. Ja, jaz sem se do sedaj in se bom še vnaprej trudil, da bom vodil občino odprtih vrat, namreč naša občina nima vratarja, varnostnika ali pa sprejemne pisarne, kar pomeni, da so vsi moji sodelavci vključno z mano dostopni ljudem, kadarkoli nas potrebujejo in tudi zavedamo se, da je naša naloga, da ljudem pomagamo, da iščemo rešitve za njihove težave in marsikdaj pri svojem delu vidimo, da se ogromno težav reši že samo s tem, da ljudi poslušaš, da v času, ko si z njimi ne gledaš na uro, ampak da začutijo, da si tam za njih, da ko te potrebujejo, se lahko na tebe zanesejo. Čaka nas seveda še veliko dela, predvsem pri ureditvi poslovnih con in ostale infrastrukture in sem prepričan, da bomo s tako dobrim delom, predvsem pa dobrim sodelovanjem z občani uspešni tudi vnaprej. Hvala lepa, naslednji za sklepno misel, Ivan Molan, župan občine Brežice. Ja, kot sem že prej bilo rečeno, občina Brežice je velika občina in je ena od redkih občin Slovenije, ki je ostala celovita. To pa seveda prinaša zelo pestrost in raznolikost, kajti na eni strani imamo mesto, ki ima čisto drugačne potrebe, kot pa ima podeželje. Zato je seveda tudi zelo veliko raznih izzivov ali pa problemov in tisti, ki misli, da lahko župan vse sam naredi, seveda je veliki zmoti. Zato se mi vidi, da je ključno to, kar je bilo rečeno, da seveda je župan tisti, ki vodi občino in ki mora predvsem skrbeti, da je ta občina stabilna in da je stabilno okolje. Seveda to pa moraš zelo široko delati, kajti dejansko brez kvalitetnih javnih zavodov, ki jih imamo recimo v občini Brežice kar 18, brez društev, brez zvez in pa seveda brez občinske uprave in pa krajevne skupnosti, ki delajo z roko v roko, praktično to ne bi bilo mogoče. Seveda pa mislim, da je bilo pa tu še pozabljeno eno ključno stvar, da župani smo ponavadi največkrat neki medijatori, ki sprejemamo kompromise, na koncu, ko pa ni možno kompromisa, pa mora župan tudi sprejeti odločitev. In to mogoče v te Sloveniji premalo odločno delamo, kajti jaz opažam tudi ogromno mladih, ki imajo zelo visoke izobrazbe, veliko znanja, ko pa treba sprejeti neko odločitev, pa postane čisto bledi in sploh niso pripravljeni sprejemati. In jaz mislim, da ključna stvar tudi župana, ki je ali pa ki bo, je, da je človek, ki zna pri nas tudi odločitve in seveda tudi za njimi stat. Tako da definitivno to so, jaz mislim, da tiste ključne stvari. Jaz sem kot župan seveda bom na tem tudi nadaljeval in seveda takšna občina kot je Brežice, glede na to, da ima tudi ogromno različnih področij, občine imamo kar približno tam 15 različnih področij, od planiranja gospodarstva, turizma,
vzgoje in podobnega, brez dobrega sodelovanja ne moremo. Mislim pa, da še eno stvar se tu veliko krat slepimo, predvsem kar se tiče mladih. Vsi govorimo, kako zadržati vse mlade v svoji občini. Dejstvo pa je, da naša občina in pa cela Slovenija je premlada, da bomo zadržali vse mlade. Kajti dejansko potem bi morali uvesti nazaj usmerjeno izobraževanje, ker bi jih večina poslali ali za strugarje, ali za zidarje, ali za mesarje, ki jih primanjkuje. Ljudem, ki pa imajo kreativnost, ki hočejo biti recimo igravci, ki hočejo biti umetniki, ki hočejo biti raziskovalci, pa jih pol sploh ne bi rabili. Zato se mi vidi, da občinam je ključna naloga, da omogočimo mladim kvalitetno osnovno šolo, srednjo šolo, fakulteto, potem pa seveda tiste, ki bojo lahko v svojem prostoru našli delo, je prav. Tisti, ki pa želijo nekaj več, ki mogoče je celo Slovenija premalo za njih grejo svet, pa bodimo podnosni na njih, jih spodbujamo in jaz verjamem, da vsako teh bo nam bil tudi na koncu hvaležen, da, bo lahko, da, je, da smo mu postavili pogoje, da se lahko recimo srečuje ali pa konkurira z najboljšimi na sveti. Zato se mi mislim, da moramo najni skrbeti na to, da v Sloveniji ustvarjamo in pa omogočamo tistim najbolj inovativnim, da se izobražuje, da pride do vrha, seveda tistim, ki pa lahko, pa zamogočimo tudi prostor v domačem kraju. Tako da, sigurno v prihodnosti jaz vidim občino kot veliki izziv in pa priložnost za razvoj, to pa lahko delamo samo z roko v roko, z svojim občanjem in pa z vsem, ki so ustvarjamo svojo občino. Gregor Macedoni, župan mestne občine Novo mesto, občina, hiša vseh občanov, veliko priložnosti, vaša sklepna misel. Strinjam se z gospodom Čiričem, ki pravi, da je župan na eni strani voditelj, na drugi strani menedžer. Nekaj teh ključnih kompetenc je bilo danes tudi omenjenih, seveda sprejemanje odločitev, prepričljivost, nastopanje, strateško razmišljanje, načrtovanje in potem seveda tudi udejanjenje vsega tega, zmožnost poslušanja, empatije. Vse to so seveda neke splošne kompetence, ki jih pričakujejo ljudje od župana in ki verjetno tudi opredelijo uspešnega in dobrega župana. Pa vendar je vsak od nas nosi nek oseben pečat, jaz sem prepričan, da moraš imeti neko strast do tega, da to delaš, da moraš imeti željo, da to delaš. Samo racionalni, materialni pogoji verjetno tega ne upravičujejo. Sam sem prišel iz gospodarstva in to na precej nižjo plačo, kot sem imel prej, pa vendar sem pogosto rekel, da če ne zaradi drugega, delam to zaradi okolja, ki ga imam rad, zaradi svojih 4 otrok, ki bojo v tem okolju odraščali. In mislim, da danes vse pogosto skušamo politiko zbanalizirati kot nekaj negativnega, grdega, pa vendar imamo ogromno stvari, ki jih moramo skupaj urejati. Neke javne, skupne dobrine, javno upravljanje. In če ne bomo dali neko veljavo, neko spoštovanje temu in tem, ki to delajo, bomo seveda imeli tudi težave, kako bo to naše skupno dobro, naše skupno okolje v bodoče upravljeno. Sam seveda v tem vidim še veliko izzivov in verjamem, da bomo tudi, tako kot drugi moji kolegi, skušali tudi v bodoče biti aktivni ali kot župani ali pa na drugih področjih. Hvala lepa in jaz sem prepričan, da bo precej osebnega pečata nosil tudi nagovor župana občine Trebnje Alojze Kastelic. Prosim. Potrebno je gledati na to, da je občina res hiša vseh občanov. In za to razpravo danes se vam vsem skupaj zahvaljujem. Bila je čudovita. To se pravi, in odprli smo teme, ki so za nas pomembne in za prihodnost naših lokalnih skupnosti. Kajti mi smo že razvili nekatera orodja, s katerim pravzaprav lajšamo življenje občanom. Jaz ne spomnim na program Starejši za starejše, kjer ga sami upokojenci vodijo. To se pravi, medgeneracijsko sodelovanje je čezale boljše. Seveda, vsaka spodbuda, vsako konkretno orodje ali pa vsak konkretni program pomeni še izboljšanje življenja v naših občinah. In seveda, župani smo tisti, ki moramo tehtati na eni strani med inovativnimi projekti, med spremembami in na drugi strani želje občanov.
In to mislim, da ta ekipa, ki sedi za to mizo, prav odlično počne. In bom rekel, odlično sodelujemo tudi v marsikaterih skupnih zadevah. Danes smo pravzaprav razpravljeni taki pomembni temi, ki bo marsikje krojila življenje. Naj povem samo to, tudi na področju zdravja bomo mogli v občinah marsikaj prihodne postoriti, kajti mi imamo tam četrtino ali več depresivnih ljudi v svojih občinah, taki so namreč podatki. In seveda, to so kar velike skupine in iz tega naslova bo potrebno najbrž tudi orodja in programe razviti na področju zdravja, kajti to v državi pa najbolj šepa. Torej, želim si uspešnega sodelovanja tudi v prihodnje in vsem skupaj veliko dobrega. Hvala lepa. Naslednji je župan občine Šentrupert, Rupert Gulej, izvolite. No, danes smo veliko govorili o tej hiši kot prispodobi hiše vseh občanov. Mi smo v naši strategiji in viziji razvoja upodobili kot grafično podobo našega razvoja hišo s temelji in petimi stebri in streho. Temelji so pripravljeni projekti, stebri so aktivnosti na različnih področjih, kot je gospodarstvo, šolstvo, infrastruktura in tako dalje. In ta streha je pravzaprav tista občina ali pa lokalna skupnost. Pomembno je to in mislim, da je največji izziv ali pa ali največja umetnost, da te stebre enakomerno gradimo, da se ta streha ne nagne preveč ali pa celo poruši. Če temu ni tako, potem nas lokalna skupnost oziroma ljudje hitro na to upozorijo in marsikdo izmed nas je tudi na lastni koži občutil, ko je mogoče kakšen steber preveč zanemaril in so se začele težave. In mislim, da je ravno to uravnoteženje ali pa ta yin-yang, kot smo prej slišali, tisto, kar potem pripelje neko lokalno skupnost v neko sožitje, neko umerjen razvoj in enakomerne dosežke in zadovoljevanje potreb na vseh področjih. In tudi sam pri sebi se bom v nadaljevanju najbolj trudil, da bo temu tako, da bo ta naš razvoj dejansko uglašen. Hvala lepa. Ja, res je, v prispodobi smo danes govorili o hiši vseh občanov, o občina kot subjekt in Franč Kufca, župan občine Žužemberk. Sklepna misel. Tako, kot je ugotavljal strokovnjak, ugotavljamo tudi mi že vrstoletne. Nekako na občini in seveda sodelavci, in na zadnje seveda tudi z občani, najdemo projekte, jih seveda nekako tudi realiziramo. Na način, kot je bil do sedaj, da smo lahko skupaj z občani seveda ustvarjali projekte večje in manjše, tam, kjer so bile te potrebe, lahko tudi zagotavljam, da tudi v bodoče, glede na to, da nekje 25 projektov nekako v gradnji oziroma ali v pripravi, bomo tudi naprej seveda poiskali nove projekte, se pripravili na njih in ne nazadnje skupaj seveda s pobudami, željami in kakorkoli, vendar pri strokovni odločitvi. Tako kot je bilo rečeno, sam sem že peti mandat nekako, pa nikoli nisem bil še zaposlen na občini, sem gospodarstvenik in to seveda tudi občino hočem približno tak način voditi. To pomeni, da odločitev pred sprejemom prav gotovo je na seveda na županu ali pa na strokovni skupini. In kakorkoli gledamo in vemo, saj za pri nas v Žužemberku so bile take odločitve prave in ne nazadnje tiste, ki so prinašale sadove oziroma tisto, kar je občanom najbolj potrebno. Mislim, da skupnimi močmi z občani, z sodelavci in ne nazadnje seveda tudi z drugimi činitelji, kot je gospodarstvo, z družbenimi aktivnostmi, kot so društva, da skupaj povezani bomo lahko tudi v bodoče gradili tako, kot smo do sedaj. Hvala lepa, Dušan Krštinc, župan občine Straža, sklepna misel. No, pred mano je bilo že rečeno, da mora župan biti vodja, da mora biti menadžer, kolega Molan je omenil, da mora biti medijator, vendar župan mora biti še mnogo več kot to,
mora biti arhitekt, mora biti gradbinec, socialni delovec, mnogokrat tudi oče, morda sin starejši občanki in še bi lahko našteval. Skratka, županska funkcija je zelo široka in potrebuje veliko znanja, predvsem pa strpnosti. Kot župan se trudim delati povezovalno med mojimi občani, med društvi, organizacijami, podjetniki, kajti le to je nekako zagotovilo za uspeh oziroma za uspešno delovanje v občini. Vesel sem, da sem župan, pa verjamem, da se bodo tudi kolegi strinjali, pa ne zaradi tega, da imamo na ramenih čin župana, temveč predvsem zato, da lahko delamo v dobrobit naših občanov in okolja, v katerem živimo. Hvala lepa. Hvala lepa, Jože Kampler, nadaljuje občina Škocjan. Ja, župan nosi objektivno odgovornost za vse dobro in za vse slabo, kar se dogaja v občini. Tega se močno zavedam, seveda želim se, da je čim več dobrih stvari, povezovalnih za dobrobit prostora za občanke občane. Seveda včasih temu ni tako, vendar pomembno je, da okrog župana je dober direktor, dobra občinska uprava, složni svetniki in seveda posledično tudi občani, da to začutijo, da so pripadni, da zaupajo županu, da zaupajo občinski upravi in tudi svetnikom. Tudi v prihodnje se želimo tega dobrega sodelovanja, predvsem pa zaupanja. Namreč župan mora imeti svojo vizijo, seveda vizija temelji na potrebah občank in občanom, seveda po finančnih zmožnostih, včasih je tudi tle pomembna zakonodaja, seveda mi smo obvezni oziroma da sledimo zakonodaji, morda včasih hodimo tudi po robu, kar ni dobro, pa vendar vse za dobro naših občank in občanom. Tako da jaz na tem mestu hvala do sedaj za vse dobro, za tisto strpno, navdušujočo in seveda povezovalno, kar se je zgodilo do sedaj v prostoru in upam, na črtu je še mnogo, veliko kreativnega dela, vsi nekako z tem kreativnim delom tudi osebnostno rastemo in seveda to nam je eno veliko zadovoljstvo in tako ne ostane tudi v bodoče. Hvala. Naslednji bo svojo sklepno misel delil z vsemi nami Radko Luzar, župan občine Šentjernej. Ja, župan mora biti menedžer, kot je bilo že večkrat rečeno, za javno dobro, predvsem to je osnovna vizija in poslanstvo župana, da skrbi za javno dobro in tukaj ni prva violina na tem področju, ampak mora spoštovati in poslušati vse svoje občane in želje in biti res ene sorte umetnik, da pripelje in pelje stvar tako, da ljudje verjamejo, da verjamejo v občino, da verjamejo v bodočnost, z lastnim zgledom. Župan mora biti vzor in ker mladi to gledajo, župana seveda je osrednja osebnost, ga vsi gledajo in se potem tudi tako obnašajo in ta odnos mora biti je najpomembnejši, da je fair, pošten, potem ima tudi sama občina seveda večjo bodočnost in tudi ljudje, občani v taki občini prav radi živijo. Zdaj občina Šentjernej ima kar nekaj projektov za naprej zastavljenih, tako da se ne bojim za bodočnost. Delovna mesta so samo naprej s polnimi jadri vetra. Hvala lepa in s polnimi jadri nadaljujemo tudi mi. Prišli smo do Andreja Kastelica, župana občine Mirna Peč.
No, župan mora biti župan vseh občanov. To je bilo tudi moje prvo sporočilo ob volitvah in resnično sem se na začetku mandata prejšnjega potrudil, da sem postal župan vseh občanov, predvsem pa skušal tudi umiriti strasti v občinskem svetu in lahko rečem in sem zadovoljen, da sem v obeh mandatih uspel nekako občinski svet tako peljati, s tem seveda tudi občani, kajti svetniki so le glavna vest tudi med občani, da smo dokaj enotno delovali pri vseh projektih, kajti lahko rečem, da sklepa, ki smo ga sprejeli na občinskem svetu, skoraj ni bilo, da ne bi bil soglasno sprejet. To ni bilo enoumje, ampak medsebojni pogovor že pred sejo, pa tudi z vsemi svetniki in občani, da smo poskušali narediti tisto, kar je v naši moči bilo ta čas. Mislim, da smo kar nekaj naredili, presojali bodo ljudje, so že sedaj presojali med samim mandatom in tudi na konci, kako smo delali, verjamem, da je še veliko za postoriti. Predvsem si štejem v zadovoljstvo to, da smo resnično zagotovili pogoje tako za predšolsko, šolsko goje in pa tudi programe športa, tako da imajo mladi resnično dobre pogoje tudi v posameznih vaseh, kot v gasilskih društvih smo zgradili tudi infrastruktura, kjer se družijo mladi, starejši, mamice z otroki in mislim, da je to lepa prihodnost tudi za bodoče. Čaka pa naša občina še kar veliko v bodočnosti na izgradnji infrastrukture, čeprav zaključujemo en velik projekt Sohokranskega vodovoda, v letošnjem pa drugem letu na cestnem področju je pa še kar veliko za narediti in verjamem, da bo bilo kdo bo to vodil v bodoče, to tudi z možno razvojno cono oziroma gospodarsko in pa industrijsko cono, ki imamo tudi to lažje speljati. In želim vsem občanom, da bi naprej še tako dobro živeli. Seveda za vse ne bo vedno dovolj, ampak mislim, da smo nekaj pridobili v tem obdobju. Hvala lepa in sklepno razmišljanje župan Dolenjskih Toplic Jože Muhič. Poleg tega, kar so že zelo lepo povedali kolegi pred mano, je ena od osnovnih zadolžitev župana, da je tudi človek. Če se ozrem nazaj vseh teh 7 let, lahko trdim, da sem človek bil, da sem to svoje poslanstvo opravil dobro. Tudi, če se ozrem po tem, kaj smo storili na področju trdih investicij, sem glede na izdelano, glede na realizirano, lahko zelo zadovoljen. Bilo je praktično narejeno vse, kar sem v svojih 2 mandatih oziroma pred svojimi 2 mandati obljubil. Naslednja stvar, pri mehkih vsebinah smo bili, lahko rečem, tudi dokaj uspešni. Res, da smo prevalili nekatere zadolžitve na društva. To je Rdeč križ, ki skrbi za področje sociale, ne nazadnje gasilci. Omenjeni so bili že upokojenci, ki skrbijo za svoje sovrstnike s projektom Starejši za starejše. Lahko se pohvalim tudi s tem, da smo s pomočjo društev in občanov zgradili in uredili veliko drobnih malenkosti, ki prispevajo k estetskemu videzu tako centra Dolenjskih Toplic kot okolice. Za naprej pa nas čaka nekaj zelo pomembnih projektov in sicer vrtec, obvoznica. Moram se tudi pohvaliti, da smo v teh dneh dobili gradbeno dovoljenje za prvo fazo topliške obvoznice. Žal se nam ne bo uresničila želja po domu starejših občanov, ker je naša zakonodaja zelo striktna, zelo stroga, predvsem na področju financiranja in tega zalogaja nismo in ne bomo v mnogih letih v stanju realizirati. Kdorkoli že bo župan, bo moral tudi poskrbeti za novelacijo občinskega prostorskega načrta in prišel pa bo na dokaj dobro pripravljeno posteljo, saj smo sočasno z izgradnjo Suhokranskega vodovoda postorili tudi zelo veliko na področju kanalizacij, pločnikov, javne razsvetljave in tako dalje. Vso srečo vsem skupaj. Hvala lepa in še sklepna misel župana občine Kostanjevice na Krki, Latko Petretič, prosim. Ja, že kot sem me nagovarjal za kandidaturo župana, sem se odločil za svoj predvolilni program, ki ga zdaj tudi s pridnostjo izpolnjujem. Verite, si in seznanjeni ste, da sem imel zeločene težave, da sem v tem mandatu vse to težavo nekako upravljal, to, da vseeno smo veliko projektov premaknili naprej.
Tako da v bodočnosti upam, da bomo ta program izpeljali skoraj 100% ali pa še nekaj več. Zdaj največji projekti, kaj se pripravljajo, imamo ravno razprodajo obrtne cone, investitorje obrtni coni. Drugi, ali pa prvi, predtem, največji program je seveda poplavna varnost, kar delamo 100%. Zdaj se dela izvajajo, magar vreme tudi ni ugodno na reki sami, na reki Krki. Dela se poplavna študija za celo porečje reke Krke, od izvira do izliva, seveda s prioriteto poudarkom na Kostanjici, ki bo sam izvedbeni projekt. Že to so bile velike muke, da smo premaknili. Obljubljena investicija v samo čiščenje korita reke Krke v vrednosti 500 000 za drugo leto. Tik pred razprodajo smo stanovanjskega naselja za novo gradnje, ker smo imeli do zdaj tudi določene težave, tako da dela za naprej ne manjka. Še, kaj mi ostane, to je bila moja največja želja, da dobim investitorja za terme Kostanjevica. Če mi to uspe, bo to en velik met, tako tudi, kdo bo mene zamenil, bo imel nekaj lepo storjenega. Tako da nekaj smo pa le naredili. Hvala. Hvala lepa, spoštovani župani in župani, da ste 15. leto zapored delili vaše izkušnje, vaše poglede z našo medijsko hišo. Gledalci, verjamem, da so v tej zgodbi, ki jim bomo predstavili v letošnjem 15. jubilejnem letu, bodo dobili nek drugačen, nov pogled, lahko rečemo, izza črte, kaj sploh pomeni funkcija in vloga župana. Hvala vam, da ste to še enkrat delili z nami in ja, nadaljujte tako, kot ste si zastavili, kajti občina je hiša vseh občanov, povezujte, sodelujte in zavedajte se svoje odgovornosti. Spoštovani zbrani, ki ste sledili tej povedani zgodbi v 15. srečanju županov Dolenjske Bele krajine Posavja, hvala lepa, da ste nas spremljali in vse dobro tudi v prihodnje. Srečno!